Nahajamo se v srcu Benetk na Viale Garibaldi, eni redkih velikih zelenih javnih površin v mestu, ki je letos prizorišče slovenskega paviljona na Beneškem bienalu, in sicer s naslovom Garden Secret for You. Letošnja predstavitev poteka nekoliko drugače, nekako v nekem odklonu, v neki tujosti do teh uradnih prostorov predstavitev, ki smo jih vajeni. In sicer poteka oziroma giba se, razvija se iz tega nenavadnega objekta, ki ga vidite za menoj, ki pravzaprav se tukaj razrašča v neko inštalacijo, ki letos služi kot slovenski paviljon na Beneškem bienalu. Pravzaprav je ta nenavaden objekt neko konceptualno in drugačno gibalo tega projekta, ki v svoji celoti s tem zelenim okoljem pravzaprav naslavlja neke tri osnovne problemske sklope. In to so tujost, ki je tudi nekak tematski okvir tudi letošnje glavne predstavitve osrednje razstave Beneškega bienala, potem problemsko polje umetnostnega dela, umetniškega dela in poti. Pravzaprav je tujost nekaj, kar je imanentno povezano s tem projektom. Že izkušnja obiskovalca, ki vstopa v ta vrt, je pravzaprav izkušnja presenečenosti nad neprepoznavnostjo tega stvora za menoj. In pravzaprav je ta tujost nekaj, kar je tudi v prvi vrsti tudi obarvalo pač naše konceptualno razmišljanje oziroma najino konceptualno razmišljanje. Pač na eni strani se pač navezujemo na krovno temo bienala. Na drugi strani je ta tujost tudi nek nagovor tujosti, ki je kot slovenski predstavniki brez stalnega razstavišča v Benetkah in tudi čedalje bolj marginalne pozicije znotraj umetnostnega sistema čutimo. Nenazadnje, in to je še mogoče najbolj relevanten problemski sklop tukaj, je to neka osnovna tujost umetniškega dela, ki je vedno več ali vedno nekaj drugega od neposredne materialnosti, ki jo pač vidimo pred seboj. In nič bolj ne radikalizira to tujost umetniškega dela kot ready-made. Ready-made je pravzaprav nek umetnostni objekt, ki se pač odreče osnovnemu namenu svojega nastanka, da bi lahko pač postal umetnost. Naslednji problemski sklop, ki ga tukaj nagovarjamo in ki je imanentno povezan s omenjeno tujostjo, je ideja poti, ki je neko osnovno gibalo tega projekta. Tej poti sledimo na nekih treh nivojih. Prva ideja poti oziroma pot tega objekta v umetnost. Pot te kleti, tega uporabnega predmeta, ki ga vidite za mano, iz nekega svojega osnovnega habitata, ki služi nekemu smotru, služi smotru, za katerega je narejen, v umetnost. Pravzaprav zaradi svoje posebne forme, zaradi svoje sublimne materialnosti je prepoznan kot nekaj več, kot potencial nečesa več, in ta želja videti več ga pravzaprav odtrga njegovem izvornem kontekstu in predstavi umetnost. Zato je prva dimenzija poti pravzaprav pot v umetnost. In prav zaradi te iztrganosti v svojem osnovnem kontekstu ta objekt zdaj rabi nekaj drugega, nekaj več, neke vstopne točke, neko dodatno inštalacijo, ki omogoča naš vstop vanj. In to mislim metaforično in dobesedno. Dobesedno to mislim z sklicevanjem na ta most, na to vstopno rampo, ki jo zdaj pač ta objekt, ki bi sicer v svojem izvornem namenu kot klet bil vkopan v zemlju in enostavno tako dostopen na pač ravni tal, zdaj svojo predstavitvijo umetnost pač rabi in podest in pač neko vstopno rampo, nek ceremonialni vhod,
ki omogoča obiskovalcu zdaj ne toliko enostaven vstop vanj. To mislim tudi metaforično, ker objekt, ki se je zdaj preselil iz svoje uporabnosti v kontekst umetnosti, rabi tudi nagradnjo umetnostnega diskurza, rabi to, kar jaz zdaj počnem, rabi ta nagovor, to razlago, ker ni več ta enostaven objekt, ki služi smotru, za katerega je bil narejen. Zato je ta druga dimenzija poti pod umetniškem delu, vstop vanj pravzaprav. To poudarja ta nekoliko pompozna konstrukcija teh stopnic, ki zdaj to pot, ta vstop naredijo bolj ceremonialnega in nekako sledijo tem novem dostojanstvu, ki ga je pravzaprav ta objekt s svojim vstopom v umetnost pridobil. Tretja dimenzija poti je pravzaprav nekaj, do česar se kot končni točki dokopljamo s vstopom not. Ko smo zdaj prestopili to pot v umetnost, v to jedro umetniškega dela, nas pričaka ena taka zelo poudarjena osvetljena notranjost, neka puhlica svetlobe iz zvoka, ki se v neki nenadni, hitni gesti spremeni v nekaj drugega. Pravzaprav spremeni se v določeno iluzijo prostora. In je pravzaprav ta tretja dimenzija poti nenehna refleksija tega objekta in tega, kaj pravzaprav usode umetnostnega objekta v 20. oziroma 21. stoletju. Od tega, da smo se z avangardami odrekli umetnostnemu objektu, ga dematerializirali, defetišizirali to zdaj po to novem racionalno prakso umetnosti, zdaj smo ponovno tukaj fascinirani nad objektom. In to fascinacijo pravzaprav gledalec doživi v notranjosti tega objekta, ampak fascinacijo, ki daje in ki hkrati odreka, ki pravzaprav fascinira, ampak tudi odreka neko katarzo. Pravzaprav je ta konec tudi določen sklep teh poti, posebej te refleksije, kjer se pravzaprav ta fascinacija izkaže kot nekaj drugega. To ni več tista fascinacija nad prezenco, nad izrednostjo prezence umetnostnega dela, ampak pravzaprav neka fascinacija, ki skriva nek manko, ki pravzaprav skriva nek manko umetnostnega objekta. In ta manko zdaj tukaj razumemo lahko na različne načine. Kot manko umetnostnega objekta, kot manko slovenskega paviljona v Benetkah, kot manko nekega objekta, ki bi ga umetnost reprezentirala. Pravzaprav je ta objekt nek paradoks, je nek objekt, ki pravzaprav skriva manko umetnostnega objekta. In pravzaprav kaj boljše povzame en tak paradoks kot klet v mestu, v katerem kleti seveda iz očitnih razlogov, zaradi tega, ker stojimo na vodi, ker kleti niso možne. Danes je 7. september, to pomeni, da smo zdaj v tem krasnem vrtu že po moje 5 mesecev. In to, kar je za mano ta objekt, se je tudi zelo spremenil v tem času. Ni se spremenil samo vrt, to pomeni njegovo okolje, ampak tudi sam naš paviljon. Stvar je v tem, da je ta objekt ready-made in da je njegova namembnost spremenjena, recimo temu. In kaj se z njim dogaja, ta njegova, zdaj tukaj verjetno se ne vidi direktno, njegova površina je dejansko pena. To je pena, ki je mehka, taka taktilna in spreminja barvo. Zdaj, odkar je februarja prišla v Ljubljano, ta naša klet, ki je zdaj del paviljona, je zelo spremenila barvo. Prej je bila, bi rekli temu, tako kot vanilijeva, potem je postala počasi rumenkasta, pa zlata in zdaj vidimo, da gre že počasi v bronasto. Kaj se dogaja? Dogaja se to, da ta zadeva ni mišljena, da bo ostala zunaj, ampak da bo pač zakopana
da bo v zemlji. In to, kar je dostopno ponavadi nam v kontaktu s tem objektom, je, da vidimo samo vrata. To pomeni vrata v tleh. No, tukaj smo pa ta objekt izpostavili in na koncu smo mu dodali še to, kar se vidi, ta metalna konstrukcija. Ker smo seveda že prej vedeli, da ne bo šla zadeva v zemljo, ampak da bo na njej in bi pač treba bilo zgraditi nekaj, da lahko pridemo, da lahko vstopamo v ta prostor. Najprej je bilo mišljeno, da bi naredili neko lestev ali pa kaj takega. Na koncu se je ponudila čist logična rešitev, da naredimo most. Glede na to, da smo pač v mestu mostov, omejeno je število stopnic, ki lahko si sledijo v enem nizu. In zato smo zelo lepo povezali, tukaj zadaj vidimo, imamo pač prikolico. In zdaj se v bistvu ta forma, te prikolice ponavlja oziroma nekako ponovi na tem vmesnem prostoru, ki je kot neko stojišče vmesno. Tako da smo tukaj probali tudi v samih oblikah, v formah najti eno posebno povezavo z objektom, kjer vidimo pač stopnice, ki so vidne od zunaj. In pa potem smo te stopnice probali ponoviti, to formo ponoviti tudi v samem mostu. Izvorno me je v bistvu ta objekt našel. Zaradi tega sem se pol tudi odločila zanj, ker jaz sem ga videla na internetu. To pomeni, poznamo vso to zadevo v zvezi z slovenskim paviljonom, ki ga moramo stalno najemati. Poznamo te prestižne paviljone, te izraze moči in kot so te drugi v Đerdinih. No, pri razmisleku o vsem tem in pri zelo širokem takratnem iskanju nekega možnega umetniškega, zdaj ne morem reči odgovora, ampak ene umetniške poteze, ene geste, sem naletela na ta objekt in sem se vprašala, kaj je zdaj to. No, in to me je v bistvu spodbudilo k temu, da sem se potem začela zares spraševati, kaj je zdaj to, in sem spraševala pol še naprej. Ker gre za en objekt, ki ima zelo veliko kiparskih kvalitet, hkrati je pa tudi arhitektura, lahko vstopamo noter. Sicer jaz takoj nisem vedela, zakaj gre, ampak sem ga že videla tudi, ko sem ga videla na fotografiji. On je bil že tako rekoč na kolesih, njegova mobilnost je bila že vidna in to pomeni, da se je nekako ponudilo to vse skupaj in na koncu sem jaz to prepoznala kot nekaj, kar dejansko ne more bolj, za moj pojem, bolj odgovarjati situaciji, v katero sem bila postavljena kot predstavnica Slovenije na Beneškem bienalu in v tej situaciji, v katero sem prišla kot gotovo. Vse stvari so se relativno dosti hitro odvijale in jasno. Najtrši oreh je bil mogoče konceptualna rešitev notranjosti, zaradi tega, ker smo se zelo probali izogniti, oziroma morali smo se izogniti, bilo je nujno, ker če ne bi imeli delo, ker ta paviljon je hkrati delo in paviljon, ampak bi se zgodilo to, da bi imeli delo v objektu, kar nismo hoteli. In s tem, ko smo se izognili temu centralnemu kosu, smo v bistvu zavrnili cel prostor, smo ga obrnili in tako smo spet uspeli v bistvu to cel projekt, celo delo tako zasukati, da je vse skupaj eno delo. To pomeni, da se ne ločijo posamezni deli v arhitekturo ali pa v umetniško delo, ki je razstavljeno, ali pa v stopnice, ampak da se cela stvar poveže v eno enoto, v celoto.